Görting, Južni Italiji in tako naprej. Tam imamo torej že velike take elektrarne, ki jih je treba opremiti, ampak nimajo panel, torej velika šibka točka na tem področju, kajti popraševanja je dovolj. Zakaj pa te panele in nekonvencionalnih panel? Kajti do sedaj je to bilo potrebno, do sedanje panele uporabljati, ampak prednost je pač tem, da so te paneli zelo veliki, kot smo omenili. Drugo pa, da so stroški proizvodnje za te velike panele za 40% nižji, kot pa za konvencionalne panele. Tako da tudi lahko rečemo, se pridobi več energije iz teh panelov kot pri konvencionalnih, torej velikost, stroški in več energije. In zato si takšne solarne elektrarne želijo nakupiti te panele. Druga možnost je seveda uporaba na hišah, na fasadah, na strehah in velike paneli v bistvu ne morejo biti uporabljeni na običajnih hišah, torej na strehah, zato niso pripravljeni, ampak seveda pa lahko tako velik panel v bistvu tudi sežagamo in ga uporabimo torej v štirih delih, ampak trg pač ni ravno v tem. Torej trg za nas predstavlja predvsem solarne elektrarne, potem pa tudi še fasade, ampak predvsem pri industrijskih zgradbah. Potem bomo še videli, da zato lahko uporabimo dvojne različne panele. In možnosti so tudi takšne, da to povežemo z omrežjem, da se energija proizvede in se jo distributira preko omrežja. Druga možnost pa, veliko krat vidimo tudi na avtobusnih postajah, kjer imamo takšne majhne solarne naprave ali pa tudi naprimer pri lučkah doma na vrtu ali pa kot vidimo pač na prostem, kjer okrog in okrog ni neke možnosti dobiti elektriko, potem lahko se postavi pač te solarne panele in potem uporabi elektriko, ki se na ta način proizvede. Za telekomunikacijo, za antene, ki bi jih morda potrebovali oziroma ki so postavljene in tako naprej. Tukaj sta še tiste dve možnosti prikazane, ki sem jih omenil in sicer panele, ki temne, torej, ki absorbirajo svetlobo in ki jih povsod uporabljamo, torej ne v fasadah. Za fasade pa lahko uporabljamo te poltransparentne, ki jih v tem trenutku še ne proizvajamo, ampak čez leto dve ali pa tri bo se proizvodna verjetno začela. Možnost pa je danes že sedaj, torej to se lahko uporablja za fasade in še vedno je možno potem gledati ven ali pa noter, ampak istočasno se pa tukaj proizvaja še energija. Potem imamo tudi še to razliko med konvencionalnimi in tankoplastnimi paneli. Pri konvencionalnih imamo postopek, pri katerem potrebujemo silici. Silici predstavlja zelo velik problem dan danes, ker ga skoraj da več ni možno dobiti in je zato tudi zelo drag. Ampak za prvo generacijo se ta silici še vedno potrebuje. Če imamo silici, ga je treba rezati in lomiti, to je prvi postopek. Potem se iz tega naredi majhna solarna celica, to je drugi postopek, te majhne solarne celice je treba med seboj povezati v panel, ki ga pač proizvedemo na določeno velikost in potem imamo te majhne panele, ki jih sestavimo v solarni park. To so različni proizvodni koraki, ki jih je treba vse tudi upoštevati. Pri tankoplastnih panelih pa ne potrebujemo silicija, temveč plin. In sicer to z strojem za razparjevanje, to bomo še kasneje videli, v bistvu naredimo iz tega takšno ploščo.
ki ima že pravilno velikost, tako da ni to potrebno več med seboj povezovati. Torej imamo plin, na to položimo na to še eno stekleno ploščo in s tem je zahteva končana. Proizvodni proces je kar nekaj krajši in s tem tudi kar nekaj cenejši. Tukaj vidimo na primer razliko, torej tankoplastni in običajni konvencionalni moduli. Učinkovitost je pri tankoplastnih modulih manjša. To je res in tega tudi ni moč spremeniti, ampak energija, ki se s tem proizvede, znaša pri tankoplastnih 1,2 kW na watt peak in pri konvencionalnih pa predstavlja to 1,06. Energije imamo tukaj tudi torej več. Torej so proizvodni stroški za energijo znašajo pri solarni elektrarni za 1 MW 14 centov na kilovatno uro, pri običajnih konvencionalnih panelih pa ni cela 23 evrov na kilovatno uro, tako da se pač investitorji raje odločajo za te nove tankoplastne panele, ker na ta način je to cenejše, pridobi se več energije in na ta način je to je pa tudi lažje opremiti solarno elektrarno na ta način. Tako da smo preko na 25 let izračunali torej povrnitev stroška oziroma degradacijo, ki pri tankoplastnih panelih znaša manj kot 5%, pri konvencionalnih pa manj kot 10%. Tudi to je še ena prednost. Tukaj vidimo proizvodne stroške. Proizvodne stroške na watt peak, torej to je uporabljena merilna enota pri fotovoltaiki in tukaj vidimo, da v tem trenutku jim je to pri tankoplastnih panelih nekaj pri 1 evru in bo tudi se še znižalo na 80-70 centov nekje, pri konvencionalnih panelih pa imamo 1,90 evrov, kar se bo sicer tudi zmenjšeno, ampak ne manj kot pa 1,30 oziroma 1,40. In to je večinoma zaradi silicija, ker silicij je zelo drag in veliko popraševanje je po njem. Tukaj vidimo eno tovarno, tako kot bila.